Dame in gospodje, reporter Milan Cempon, ono naslednji resnice. Danes je pepelnična sreda, začetek 40-dnevnega posta, največjega posta v krščanstvu in zato sem se seveda odločil, da obiščem Silverjeve, moje drage prijatelje, ki pa imajo prav vedno, prav posebej načrt, vsaj gospod Herman v tem času, ali se je v leto 2022 po koroni kaj spremenilo. Tu sedim zdaj z gospodom Hermanom. Zdravo, Herman. Ja, zdravo, gledaj, to je resna zadeva. To si niso neki butli izmisli. Telo je treba prečistiti, da dočakaš pol neko starost, ne? To, Mila, zdravo! Zdravo, zdravo. Ja se prevečujem, dnevni sem, veš, aktivacijo jutranjo imam. A, lepo, lepo, ja, kaj pa je to? Aktivacijo, čutinjo. Ja se pogovarjam, Herman, sklece delam, 4x po 25 serijo, vmes pa 3 litre vode spijem. A telovadba, lepo, lepo. Aj, ne na se laži v obraz človeku. Sve te nisi otro, kak je 4x25 klece, či narediš 4x2 pa pol me lav vsako popovdne na hipodromu jahaš. Pa grem 2 kroga, koliko je metrov krog, sa ne vem, 400. Na hipodromu je kilometerska runda. Te pa en krog me lav jahaš. A, že nazaj jemleš, ne? Ti nimaš teh problemov, ti samo v sebe davaš. Ne nazaj jemleš. No in danes se začne ta 40-dnevni posne. Ja sem že začel, za druge ne govoril, ker je moj trud seveda tu za manj. Ja sem že 0,3 olivnega olja spil danes, pol do 14.30 nič, pol je koromač oziroma zelenjava, juhica ali pa čaj, sem pa tja, pa popovdne en sprehod, zvečer pa ajdova kaša, vsake 4 dni pa en slivo knedl, to je pa za nagrado. Pa zjutraj spet olivno olje. Slivo knedl brez cukra, pa prezlo. Taki. A goli, goli. Goli, za slivo. Kislo slivo. Obala, zdaj se pravičujem, zdaj pa malo olivno zagrablo, bo jaz bom takoj nazaj. Ne, ne, verjami nič. Spa Silver, kaj pa vi zdaj? Kak bo vaš dan zgledal zdaj, ko bo post? Ja, Mila, veš kak je, jaz sem se zdaj malo poglobila. Do Jezusa nazaj sem šla, mislim, ker rada berem in ogromno berem in sem gotovila. V bistvu vse, kaj z jajci povezano, lahko. A res? Plus kruh, ja. Ker ti moraš vedeti, ne, ker ko daješ telesu samo eno hrano, eno lično, se telo, na, se telo tega naveliča, ne, in nasiči, pol pa začne zaloge jemati. Tak, da se pucaš. Ker zdaj ne vem, če si vedo, pravim, da sem se poglobila, Jezus je vedno 3 kuhane jajce v žepu imel. Ja, kak, če pa nima v žepu? No, ali pa v torbici, ali pa mu je oni od zadnji noso, se vse eno, imel je, no. In kak zdaj zgleda vaš dan? Ja, z jajci se začne. Najprej se treba fejs najest, da imaš energije, ene 5-6 jajc plus kruh, ker kruh lahko, ne? Zdaj danes recimo imam kot prvi dan v planu za kosilo Štefani pečenko, ker je jajca not, ne? Je samo to je meso. Imam velike jajce, pa je malo mesa okoli samo, ampak jajca je zraven. Pol zvečer pa danes, ker je prvi dan, bo pač prvi prekršek, ker tudi v pravilih piše v 40 dneh, lahko imaš 8 prekrškov in ker recimo Jezus je tudi 8x kruh pa pašteto jedo pa ne bi smel, ne? Tak da danes bo zvečer pizza. Bo pa z jajco, ne? Ker testo pa je tak kruh, kruh pa lahko, ne? Samo jajca bo na pici? Ne, pa to te malenkosti, kaj pa so sir, šunka, pa salama, pa mogoče tuna, pa čebula, pa gobice. Mogoče dvojni sir. Herman! Pardon, Herman! Pa kaj je, no? Kar je, za olivno olje! Ja, tisto, kaj nima etikete. Pa imaš štampel, če špila. Ja ne, jajca si moram speč, pa da nem na olivnem pekla. Dobro, kot vidite, pač vsak po svoje, veselo, vesel poz, želim naj bo uspešen, do naslednjič naj bo zabita resnica, ni plenica, vendar marsikomu smrdi.